V eni roki držim skate, v drugi roki pa držim eno skledo pisanih barv. Verjetno vas zanima, kako sta ta dva predmeta med seboj povezana. Moje življenje je že zadnjih 20 let povezano s skejtanjem. Ampak ne zato, ker bi bil zelo dober skejter, ki bi pobiral medalje po tekmovanjih ali pa ki bi snemal res hude rolgarske videe. V bistvu, kadar gremo s prijatelji skejtat, jaz vedno rabim zelo veliko časa, da se najprej ogrejem. In potem, ko se pripravim in prosim koga, da bi me posnel, vedno najprej pogledajo, koliko še imajo baterije na telefonu, ker vsi vejo, da rabim res veliko poskusov, preden mi kaj uspe. Ja. Zdaj, časih taka žalost traje tudi celo popoldne lahko. Ampak v teh trenutkih, ko bi lahko v bistvu že zdavne obupal, si rečem, da poskusim znova. In pred vsakim novim poskusom malo popravim položaj nog, premaknem težišče in skušam ujeti tisti pravi trenutek za odriv. In seveda vmes zdaj tudi padem. Ampak z neko vztrajnostjo potem najdem pot do tega svojega tako želenega trika. Evo. Hvala. Ja, ampak vedno ne gre vse po planu. Sploh takrat, ko se ta skate deska zlomi. To se lahko zgodi zaradi različnih dejavnikov. Zdaj, po eni strani na to skate desko delujejo res velike sile, sploh ko skačemo čez kakšne stopnice. Lahko pa smo pač samo jezni, ker takole celo popoldne nekaj poskušamo in nam nič ne gre in pač desko samo zlomimo. Ampak v vsakem primeru deska potem ni več primerna za uporabo ali pa njen namen je nekako zaključen. In postane odpadek. Zdaj, če to je enako kot pri vseh ostalih stvarih v življenju, ne? Pač nek izdelek ali pa neka stvar zaključi svoj življenjski cikel, ga zavržemo in zamenjamo z novim. Ampak če to stvar pogledamo iz drugega zornega kota, pa lahko razumemo te skejte kot nek material, ki mu lahko damo novo življenje. In to počnem jaz. Iz starih skejt desk ustvarjam nove stvari, iz neobičajnih materialov izdelujem stvari, ki so običajno, ponavadi, na robu običajnega. Kot so na primer kavna miza, skleda ali pa veslo. Zdaj, opa, malo smo šli preveč naprej. To idejo sem dobil kakšnih 10 let nazaj, ko sem nekje v tujini videl eno držalo za kamero, ki je bilo narejeno iz starih skate desk. In takrat se je v bistvu to moje razumevanje skejtanja popolnoma spremenilo, ne? Ker to, od takrat naprej to ni več samo neka fizična ali pa športna dejavnost, ampak je tudi nek kanal ali pa platforma za umetniško izražanje. In zdaj verjetno vas zanima, verjetno sem vam ob teh izdelkih postavil vprašanje, od kje sploh dobim toliko desk? In zdaj, če vsakič, ko me nekdo to vpraša, če bi dobil 1 evro, bi verjetno dan že imel svoj helikopter. Ker skejteri imamo eno tako zanimivo navado, da te stare skejt deske shranjujemo. To pa zato, ker nas nanje vežejo spomini. Spominjamo se prijetnih družen s prijatelji ali pa odkrivanja novih krajev ali pa novih trikov, ki smo se jih naučili. In tudi jaz sem te deske vedno shranjeval, ampak s časoma sem pač če dalje manj skejtov in prihranil premalo desk, da bi lahko iz njih karkoli ustvaril. Zato sem to idejo o ponovni uporabi predstavil tudi prijateljem in sem jim pač nekako sem jih prosil, da teh desk ne mečejo stran, ampak jih shranijo in jih podarijo meni za boljši namen. In kot pri vseh novostih je tudi tukaj trajalo, ne, da smo ta sistem vzpostavili, ampak zdaj brez težav dobim zadostno količino desk. Drugo najbolj pogosto vprašanje, ki ga dobim, pa je, a te svoje izdelke pobarvam. In odgovor je ne. Zdaj, če pogledamo malo bolj podrobno, so te skate deske narejene iz večjih plasti lesa in ponavadi vsaj ena izmed teh plasti pobarvana. Zdaj, ta obarvana plast nima neke
funkcionalne vrednosti, zgor nek vizualni učinek. Ampak ko potem jaz te stare skate deske kombiniram in lepim med sabo in potem obdelujem, potem pride do nekih takih zanimivih barvnih ozorcev. In ko sem se jaz odločil, da bojo te skate deske temelj mojega ustvarjanja, sem kar nekaj časa razmišljal, kaj bi sploh delal, ne, ali pa kateri bi bili te prvi izdelki, ki bi jih naredil. In nekako sem se odločil, da so to postali magneti za nahladilnik in pa obeski za ključe. Takole nekako so izgledali in verjetno se lahko vsi tukaj noter strinjamo, da to ni ravno neka raketna znanost. Ne. Tudi jaz, ne, ko sem začel, ali pa ko sem rekel, ok, to bom naredil, sem si mislil, ok, to je nekaj čist najbolj enostavnega za narediti. Ampak je bilo popolnoma drugače, ker sem najprej rabil zelo veliko časa, da sem sploh razumel ali pa pogruntal, kako te deske pripraviti, da bo sploh uporabne. Pa s katerim strojem je to najbolje obdelati, ali pa ne nazadnje, s katerim lakom je to najbolje pač prelakirati, da bojo te barve čim bolj izstopale. Ampak kljub temu, da sem porabil res veliko časa, ta čas ni bil, bi rekel, je bila dobra investicija, ker sem si naredil dobro stopnico ali pa temelj za nadaljni razvoj. In danes, ko imam če dalje več ostalih nekih obveznosti v življenju, v bistvu se moram kar zavestno ohranjati to svojo motivacijo. In pri meni je motivacija v bistvu nek povod za to, da se nečesa lotim. Še zdaleč pa ni to recept, da mi bo uspelo. In danes, ne, se pravi, ko sem utrujen ali pa nimam časa in bi lahko počel karkoli drugega, manj produktivnega, se moram zavestno nekako preusmeriti ali pa iti v nek drug prostor ali pa drugo okolje. No in zame to okolje predstavlja moja delavnica. Ko grem jaz v to delavnico, se v bistvu preslikam v neko drugo dimenzijo, tam čas zame teče počasneje in tudi ta stres, vsakodnevni stres se razblini. Kar je pa najbolj pomembno je to, da je pa moj fokus lasersko natančen, ne, inač me ne more iztirti. Ampak vseeno pa so sestavni del tega mojega ustvarjanja tudi napake. In največji problem ali pa mogoče delikatna situacija je takrat, ko zaključujem nek izdelek. Recimo v tem primeru sem izdeloval eno skledo, so bile res take lepe barve, ampak sem rekel, ok, čist še malo pobrusem, pa sem naredil. In potem v naslednjem trenutku je zadeva razpadla na dva kosa. Ne. Zdaj, kar groza, ampak to se je lahko zgodilo zaradi tega, ker so bile vmes kakšne razpoke, pa jih niti nisem opazil, ali pa so mogoče samo jaz malo preveč na silo obdeloval in je pač zadeva razpadla. In zdaj, namesto da bi se jaz sekiral, sem pač te kose pobral tudi pri ostalih projektih, kakaj propade, jih poberem, pa damo eno škatlo, oziroma zdaj teh škata že kar veliko. In potem pač, ko se porodi neka nova ideja, jih porabim takrat. Ne. In recimo, kakšno leto kasneje sem iz te nesrečne sklede naredil tale svečnik. Ok. Malo se moram spomniti. Točno to, evo, glih, kar se mi zdaj zgodilo, v bistvu poosebljam, ali pa skušam poosebljati tudi v delavnici, ne? Da te napake sprejemam pozitivno. In napake pri meni pomenijo, da v bistvu jih, napake pomenijo, da zaradi njih rastem in zaradi tega lahko napredujem. In nemogoče vse te neke situacije predvideti naprej, ker lahko se zgodi, da ne vem, že nažagam en kup enih kosov, vse že pomeri, pa potem na koncu ugotovim, da žaga ni bila nastavljena čist pravokotno in nič ne paše skupaj. Ali pa želim na že čisto zaključen izdelek gor obeset eno ali pa pridrditi eno napisno ploščico in se mi zlomi sveder. Ampak pač nimam ok in takrat pač moram najti neke rešitve ali pa poti, ki me pripeljajo do cilja. In to svoje znanje po vsem tem procesu nadgrajujem in zaradi tega tudi lahko izdelujem če dalje bolj zahtevne izdelke, kot so na primer zvočniki ali pa posodice za kaktus ali pa ne nazadnje serija trofej za največje evropsko skate tekmovanje v zadnjih letih.
Ja, in zastavil sem si tudi en tak cilj za vsak mesec, da te svoje izdelke pač izdelujem ali pa želim narediti vsak mesec nek nov izdelek, ki bo na nek način boljši od tistega, kar sem ga naredil en mesec nazaj. In na ta način v bistvu imam tudi nek časovni trak, ki, preko katerega sledim svojemu napredku. In danes, ko imam čedalje več teh naročil ali pa ja, delati čedalje več, sem se mogel tudi bistveno bolj organizirati in se začeti povezovati s poslovnimi partnerji, ker pač ne moram več vsega narediti sam. In ravno zaradi teh sodelovanj ali pa teh sinergij potem zagotavljam kakovost teh izdelkov in tudi zadovoljim interese ali pa interese strank. Tako da pač ravno te sinergije so potem neka prava pot do novega uspeha. In marsikatero idejo je možno uresničiti. Čeprav se na začetku zdi neobičajna ali pa še hujše, nemogoča. Ampak važno je samo, da zaupamo vase in si zastavimo pot, ki nas bo pripeljala do cilja. Ker sami temperamo svoje življenje in si ustvarjamo nove priložnosti. Hvala.